Zdaj pa vabim škofa Antonajalnika, ki smo ga povabili, da nas nagovori. Kot vemo, se je v tem tednu začelo leto vere. Leto, ko smo poklicani, da svojo vero pograbimo. In zato gospoda škofa Antonajalnika, ki v zvezi s tim pove. Srčan pozdrav se skupaj za tako znano evropsko in svetovno pevko Nuško, karkoli govoriti je skoraj nemogoče, ker je pesem najlepša govorica in najlepši na novo, pa kljub temu par besed. Hvala lepo za ta lep duhovni uvod, ki nas je pobil o Božji besedi. Najprej vse skupaj lepo pozdravljam, gospodu Benjaminu, pa Zadeze, pa Matjažu, pa drugi, ki ste organizirali ta teden, ta maraton, ki se bo gotovo nadaljeval v mesec, leto in naprej, se v imenu Slovenske škofovske konference iskreno zahvaljujem za to veliko lepo delo, ki ste ga opravili in ga boste še naprej svetopisanski družbi, potem svetopisanskemu središču tukaj pri svetem Jožefu in bratom jezuitom, ki tako lepo sprejemajo vsa različna dogajanja do cerkve svetega Jožefa, ki ima v naši zgodovini samostojne Slovenije in že prej prav posebno mesto in posebno simboliko. Glede, leto vere se začelo v 4. 50-letnici drugega Vatikanskega cerkvenega zbora. Potem cerkvenem zboru, ki je koncilu, bi lahko rekli, ki je nadaljevanje prvega, bi lahko veliko govorili. Škofje razpravljajo o novi evangelizaciji, pa je morda to malo tako počela beseda, kaj je nova evangelizacija, beremo razne definicije, take in drugačne. Potem pa, ker sem sam imel nek nastop, sem razmislil, pa kako bi to povedal, da bi razumeli, ker tudi meni ni bilo čisto jasno, kaj bi to bilo. No in potem sem prišel do zaključka, da je nova evangelizacija toliko česta, dva poročena, 50, 15, 20, 30, 50 let, ali pa če je dosto postalo 10, 20 let, 30, ali pa če je sam en duhovnik, ki je škol, zakon lahko postane samo sobivanje, samo nekaj mlačnega, naveličenega, dva živina samo na istem naslovu. Nova evangelizacija pomeni, da mož in žena vedno znova drugega posvajata. Ajde tako, Nuška. Če se Nuška strinja, potem bo država. Osvajata do 50-ih, 70-ih, 80-ih, vera pravzaprav pomeni tudi to, tudi ko je kdo samostan, ali če duhovnik, ali je škof, ne more kar zaspati na nekih slovesnostih. Molitev, oživljanje prvotne ljubezni kot ta pravi knjiga razumitja. Vidite, svetopismo ima najboljše odgovore za vso psihologijo, filozofijo in sociologijo. To so samo potem človeška brskanja, ki so večeri manj potrebna. No in pomeni poživiti prvotno ljubezen, da naše krščanstvo ostaja, ne ostaja nek šan. Evropi, Ameriki je to sploh pomembno, ker je to krščanstvo postalo malo utrujeno, naveličeno. Ko hodim po Aziji, Južnji Ameriki, predvsem po Aziji, doživljam pravi razcvet krščanstva, različnih skupnosti, katoliške, evangeličanske, amerikanske, druge se razvijajo, recimo v Vietnamu, na Kitajskem, Filipini so itak že zelo verni. Skratka, nova evangelizacija pomeni za nas Evropejce, da vero doživimo kot dar, kot nekaj lepega, nekaj, kar nam je Bog podaril po svetu duhu in da to podarimo drugim. In o tem približno razpravljajo škofje sedaj po njimu. In ko jih je nagovoril anglikanski primas Williams, to je primas anglikanske cerkve podobno kot papež za katoliško cerkev, tedno. Njega še posebej rad spremljam, ker ga tudi osebno poznam. Zelo, zelo moder svet je ta človek, ta škof, primas, je rekel, vračati se moramo v koncilu, drugim v Vatikanskemu in vemo, da je bil ta koncil pomenski. Ne samo teoretično, ampak praktično.
Če morda do takrat verjala, da so tukaj skupnosti, pa jude, pa ne vem kdo, še neki drugorazredni, je Vatikanski koncil jasno povedal, po krstu smo bratje in sestre v Kristusu. In zato središče tudi Vatikanski koncil postavi sveto pismo, Božjo besedo, razodetje, vest, svobodo, potem se razpoznava in gradi naše osebno prijateljstvo s Bogom. In tudi sedaj naprej, gledajte v letu vire, ko je papež napisal poseben dokument, da konča s 15. točko, kako ne bi bili kristijani priče starega Kristusa, ne pa jamranja in dodavljanja in ne vem česa, če zamko svetu mi smo vsaj malo zvest, nimamo nobenega razloga za malo duše. Če pa obleži na tišnji polici, pa je veliko prahu, za veliko noč ga pa poprišemo, pa je problem. Ampak za vas ni, ker je radi poverete, pa upam, da ga bodo vsi drugi. In to pomeni pravzaprav, ko je podarek na svetem pismu in da smo zares priča ostanega Kristusa, papež prvi, drugi točki pravi v letu mire, vrniti se moramo iz svjerov. Izvjer pa je sveto pismo. Razodjetje o dobrem Bogu in v prvem poglavju o lepem človeku, to Birman se vedno vpraša. Bilo je dobro, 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 šestinan človek, eni reče, bilo je super in tako naprej. No, to so malo bolj moderni prevodi, ne vem, če bi se z isti ravno strinjali, ampak resnica pa je jasna. Človek je nekaj lepega in celotna zgodovina odrešenja nam pravzaprav govori o tem pričakovanju Jezusa Kristusa, ki se počloveči, da bi mi ostali božanski. Zato se vam res lepo zahvaljujem za to, pogledajte, koncil, sinoda, leto mire, to je moment, vsi v prvih točkah ponarjajo, če ni temelje, če ni izvirov, potem ne moremo ničesar graditi, ne moremo obnenigati. Brez Božje besede danes je bila tako lepa, tako veril nam Pavel govori, o čem je pomen Božje besede. In če to besedo premišljujemo, pustimo, da je po svetem duhu razsvetljena, potem nas ta beseda hrabri, potem se vračamo v prvotne ljubezni. Pa ni važno, ali živimo samostalno, ali smo pokojniki, ali smo poročeni, ali smo sami, prvotno ljubezen vedno znova oživljamo in vedno znova smo zaljubljeni v Kristusa, ker nas ima neskončno rad. Prav sem eno knjigo, kako smo zakomplicirali hrščanstvo skozi zgodovino. Dajmo ga odkomplicirati in se vrnimo k svetemu pismu. Jezusu, srečo sem Marijanu, Jezus se daje za zgled, ali pa Mateja, ali pa Sergeja. Ne začne moralizirati. Ne postavi nekega arogantnega dogmatizma, ampak najprej človeka posluša, spoštuje in ljubi. In ko je človek ljubljen, mora tudi on ljubiti. In to nam hoče povedati sveto pismo. Tudi sam se trudim, da bi ga čitač bral, pa tudi duhovnikom ga priporočam. Na vseh firmah oziroma dekanijskih konferencah, ko se pogovarjamo pa darili, pa vedno znova rečem, če svetega pisma ne bo za darilo, firma sploh ni veljavna. Se malo zasmejemo in moram reči, da duhovniki pridno vlogajo in danes recimo sem v Domžalah, bilo 52 stari, so počli svetim pismom domov, ki sem ga videl tudi v svetopisanskem središču, tukaj pri svetem Božjem. Pa sem rekel, da ga ne boste preveč skrili in rekel, enega mu dam na mizo, eden pa na nočno palco. To je v redu. Torej, ta beseda res vse naspremlja, vse povezuje med seboj, tako kot je bilo to na koncilu in nas druži kristjane po celem svetu, evangeličane, anglikance, druge skupnosti, v eno družino, ker je ta beseda nas poročena, podarjena in potem nam jo tudi mi podarili drugi druge ume. Vete, samo tri primere bi uporabili iz svetega pisma,
kako Sveto pismo samo razlaga Božjo besedo. Pravi, da je kakor svetilka na naši poti, luč. Lahko si predstavljamo, zelo zdaj, ko so bili bolj taki oblačni, nebeli dnevi, in če vidiš luč, če vidiš lučko, recimo skandinavskih deželah, ima navado, ko so bile dolge noči, imajo veliko lučk v ognju. Če boste gledali kakšen film, slike, veliko lučk. Zakaj dolge noči? Te lučke posvetijo. In Božja beseda je prav to. Lučka vseh trenutkih. Ko sem vesel, ko sem v atleti, ko sem v bolnici, ko sem bolan, ko sem v hotelu, naj povem, da sem enega znanega slovenskega hotelirja, ki sem je slučajno na neki konferenci in sem prespal nekaj zelo dobre v hotelu, kar pred 8 jaz delal, sem rekel, Gospod, v tej sobi pa ni svetega pisma. Potem je bil pa toliko iskren, ki sem poznal, da rekel, tudi drugi ga ni. No, dajte, ko pridem drugič, da bo slovenska, angliška pa nemška in svetnata. Pa je rekel, da bo stvaril, zdaj pa moram biti ta hotel, pa da bo nemška konferenca. Da vzamemo sveto pismo vloge, kar je po svetu popolnoma normalno. Je kakor mleko za dojenčka, matere, veste. Mleko je hrana, pa ne samo to. Mleko je odnos. Psihologi so napisali cele knjige, tako pomembno, da mati doji kontrola. Da človek čuti sprejeto za dojenček, to bitje, da novi čuješ. Tako je tudi Božja beseda mleko na naši življenjski poti. Če tega mleka ni, nekaj manjka. Potem začnemo probirati vse mogoče stvari in človeka bega sem in tja. Zato naj bo zares hrana, mleko na naši poti. Pavel pa je odločen, pravi, da je tudi kot meč, pa ne v slabem pomenu. Meč pomeni odločitev, obrambo. Najslabše življenje je, če se človek ne odloča. Najslabša odločitev je neodločitev. Če krčanamo, pa rečemo, odločili se bomo ne ve kdaj. Jezus je tudi malo pokvaril tiste, ki so vedeli za drugo. Ne, če si se odločil, preteklo si za ta. Bilo je, kar je bilo, pred tamo je novo življenje. To je odločitev. Tudi malo tveganja, ker koli že smo, ampak brez tveganja ne gre. In pride človek do notranjega miru in notranje svobode. Biblicisti bi našli še veliko drugih Božji besedi, kaj pomeni na naši poti. Kajte želim, da bi to besedo zares premišljevali, da bi iz te besede živeli. Predvsem pa bude zapisal, veste, nek duhovni pisatelj, branje Božje besede je najčudovitejša molitev. In je zapisal, kako ste molili, kako smo molili v cerkvi, kako smo brali sveto pismo, poslušali sveto pismo, se ne bo poznalo samo v cerkvi, ampak bomo stopili ven, na ulico, šolo, trgovino, na črpalko, na tržnico, sodelavci, ženi, možu. Tam naj bi se poznalo, tam se bo videlo, ali smo to besedo vzeli za res, ali pa samo kot neko drugo pisal. Sveto pismo ni knjiga med stotimi knjigami, ampak je knjiga vseh knjig. Navdih za umetnost, glasbo, literaturo, filozofijo, psihologijo, vse to pravzaprav dobiva samo navdih, ko človek išče in brska odgovore na življenjsko vprašanje. Najbolj sem malo dolg, gremil, da ne že gledam z listo, bom končal. Glede, hvala lepa vsem organizatorjem. Glede, ko se nekaj konča, se vedno začne. To je lepota življenja. To je žar življenja. Ko je nekdo posvečen, se pravzaprav šele zgodba začne. Ko je nekdo poročen, se zgodba začne. Prej je bilo iskanje, zdaj pa na nov način. Ko preberemo sveto pismo, je trajalo 5 tednov, dobro, zdaj ga najbolj doma ne boste noč in dan brali, ampak boste pa redno brali, oziroma ga bomo brali. In čudovitost, ko bi razložila Benjamin pa Matjaški vodi brali sveto pismo, družbo osvetljeno, tako lepo slovenska škofovska konferenca se deluje. Tudi odlomke za cel mesec, Benjamin bo več povedal, pa odlomke za celo leto, pa to veste, da lahko v knjigo nekam
ali pa na neko vidno mesto, morda na tisti aparat za vključitev televizije, pa pokasnete, pozamete to, pokašni tekve, pa pokašni relevanki, ni važno, da je, pa preberemo eno tome. Par dni bo trajeno in če bomo to vzeli za res, možno mirni smo, svobodni, celo bližino pripravljamo. A veste, kakšen privilegij imamo, da lahko vzamemo sveto pismo, da nam sam Bog govori. Rad se sprehodim tudi po Čopovi in tam je državna založba in na vrhu je literature vsega možne, ezoterike, take in drugačne. In to se prodaja kot zlato pravi. V času, v katerem živimo, je potrebno veliko zdrave pameti, razumnosti, odgovornosti, da se znam pametno odločati in pametno izvirati. Ne delam reklame za svetopismo, je ne potrebuje. Svetopismo ne potrebuje populizma. Svetopismo je tukaj beseda Božja. In še vidim, gledajte, ta Božja beseda ima stvarjenska moč, Bog je z besedo ustvaril. To je pomenljivo. Če bomo mi to besedo vzeli od školov papeža in naprej in nazaj in drugih skupnosti za les, to je tudi anglikanski primas, tako ne bo podaril Williams. Potem bo tudi naša človeška beseda, ko bomo nekoga pozdravili za naše divno besedo, moža, žene, otroke, prijatelje, sodelavce, ki so drugih vir, drugih prepričanj, drugih filozofij, potem naša beseda ne bo tista, ki bo razdirala, rušila, ampak bo naša beseda tista, ki bo imela tudi stvarjensko moč. Ustvarjali bo bližino, toplino, razumevanje, predvsem pa moči Svetega Duha, odkrivamo vzočnost Božjega vsakem človeku. Torej, hvala vam za ta teden in korajšem naprej, novi mesec, to bo najbolj šlo, bi da mi na koncu dal ta listek, kjer so fantastične odlomki izbrani, osim vse svetopismo lepo, pa v leto in tako naprej, da se to, ta plamen, ki je tukaj tako lepo gorel, razširi po Sloveniji, po svetu, če bo te besede več pred nami, potem bo manj prostora za neumnosti, za strahove, za malodušje, za mlačnost, jamrane in podobno. Potem smo lahko umni, ker Bog ustvarja v nas novo življenje in nas vabi, da kjerkoli smo, obudimo prvotno ljubezen. To pa je zavest in vera, da smo